Dober dan, mir in dobro, lepo zdrav v Turnišču. Kaj pa zdaj? Zdaj nas bo pa pater Toni oziroma župnik v Turnišču popeljal v svoj raj. Ojoj, to je Marijin vrt. In tukaj imamo Frančiško vrt, kjer so naše kure. To so posebne kure, ki putke pridite. Kako lepo so prišle. To so naše kokoške, ki nesejo modro-zelena jajčka, zelo zdrava jajčka, z manj holesterola. In to so posebne kure. To so naše faroške kure. Niso edine, ker imajo tudi piščančke, pa še eno vrsto imam. Tist mogoče vam pol pokažem. No, sedaj pa bomo šli v staro cerkev. Namreč naše romarsko središče, ki je osrednje romarsko središče, svetišče Murskosoboške škofije, slovi po stari cerkvi v Turnišču. To je ena najstarejših, če ne kar najstarejša, cerkev v Prekmurju. Prvič je bila pisno omenjena 1267. leta. Že prej pa je bila verjetno tukaj lesena cerkev, torej je naša župniško, oziroma ja, naša župnija približno že 1000 let stara. Pojdimo noter. Prižgemo luči. Tako je naša stara cerkev, ki je bila najprej zelo majhna cerkev v romanskem stilu, potem pa so dogradili, ker je bila tista maja premajhna, in jo gotizirali. Gotske prvine vidimo v teh šilastih obokih, rebrastih obokih konzolah in lepih bifornih oknih. Iz 14. stoletja, to je srednji vek, so znamenite naše freske. To je slikarska šola oziroma slikar, kompozicija je slikarja Janeza Akvile in njegovih sodelavcev. So znamenite srednjeveške stenske slikarije, se imenujejo. Včasih niso imeli svetega pisma, niso tudi znali toliko brati, in ko so prišli k bogoslužju, ko so prišli k sveti maši, so gledali prizore iz svetega pisma. Tako imamo tukaj na tej strani spodaj Suzanino zgodbo, to je iz Danielove knjige Stara zaveza. Potem so tudi razni prizori iz Razodetja, zgoraj pa je svetnik, in sicer sveti Ladislav uprizorjena zgodba tega svetnika, svetega Ladislava. In se bere tako kot v knjigi od leve proti desni. Imamo skoraj celotno zgodbo, ki se konča na skrajni desni. In meni osebno najlepša slika, čisto zgoraj desno, ko sveti Ladislav prejema oziroma podoba meniha v nebeškem kraljestvu in krona ga v nebeškem kraljestvu tisti berač, ki mu je nekoč v življenju pomagal. Se pravi, v našem nebeškem kraljestvu, ko mi pridemo tam, nas bodo kronali tisti ljudje, ki smo jim naredili nekaj lepega, nekaj dobrega. Tako, naša cerkev se vse skozi omenja kot cerkev Device Marije in je že vse skozi Marijina cerkev. Zato tudi tamle v prezbiterju stare cerkve najstarejša upodobitev Marije Zavetnice s plaščem na Slovenskem, datirana pod 1300. Uprizoritev Marije Zavetnice s plaščem je ogromno, ampak ta je ena izmed oziroma najstarejša na slovenskih tleh. Upam, da se bo videla. Torej tukaj, potem steber gor in tam se vidi
samo desna Marijina roka in pet oseb pod plaščem. Tako se tudi mi zgrinjamo sem v turnišču pod Marijin plašč. Torej, ko so gotizirali, ko so prenavljali to staro cerkev, so pač Marijo malo zazidali, da so pridobili te gotske prvine. Škoda, ampak vseeno, imamo pa dokaz, da je to najstarejša upodobitev Marije Zavetnice s plaščem, desna Marijina roka in pod njenim plaščem pet oseb. Na tej strani pa so lepo še ohranjeni pa apostoli, ki jih je 12, nekaj tamle jih manjka, ampak se pa lepo vidijo, saj nekateri tukaj na začetku mogoče, gremo pogledati, ključe v rokah ima sveti Peter, meč in knjigo v rokah pa sveti Pavel. Ostale se pa tudi da prepoznati. Tako, zdaj pa gremo naprej v novo cerkev. Tudi tam stara cerkev je bila premajhna in zato so dogradili in 1915. leta je bila nova cerkev blagoslovljena. To je bilo glih v času prve svetovne vojne. Pa pojdimo. Glavne baročne oltarje so prenesli iz stare cerkve v novo cerkev, tako da bomo videli lepe baročne oltarje. Naša cerkev ima kar posebno vrednost, zato imamo alarm. Tako da ne more vsak prestopiti, stopiti do Marije, da je slučajno ne bi kdo vzel. Ali lahko pa gremo takole pogledati. Torej, oltarji priženca so prinešeni, so iz obdobja baroka, kjer so vse zlato, ker je zelo bogato okrašeno in so preneseni iz stare cerkve. Seveda, glavna značilnost naše cerkve pa je milostni kip Matere Božje z detetom Jezusom v naročju. In to je ta kip. Milostni kip se imenuje zato, ker so ob njih doživljali ljudje uslišanje prošen ali pa celo kakšno ozdravljenje. Zanimivo. Glih včeraj sem prinesel en mašni plašč, ki ga je gospa iz Črne na Koroškem darovala za našo cerkev, ker je prepričana, da je zaradi Marije tudi bila uslišena in je bila zaobljubljena, da nekaj naredi oziroma nekaj podari tej cerkvi. Zelo lep Marijin plašč. Glavna značilnost našega milostnega kipa z detetom Jezusom, Marije, z detetom Jezusom, pa je, da se ta kip preoblači. Preoblači se pravi glede na liturgični čas, ko je Marijin mesec maj, ima lepo obleko, se pravi tako, ko so tudi cvetlice, potem, ko je postni čas, ima malo bolj skromno obleko, naša Marija ima trenutno 21 uradnih oblek. Naša cerkev posvečena pa Marijinemu nebovzetju. Marija je z dušo in telesom vzeta v nebesa. Pravijo, da Marija sploh ni umrla, da je samo zaspala. In temu je posvečena torej naša Marija oziroma naša cerkev, Marijino nebovzetje. In kaj je Marijino nebovzetje? Marijino nebovzetje nas spominja, za kako velike stvari je Bog ustvaril človeka, če je pripravljen z njim sodelovati. Torej, če smo pripravljeni z njim sodelovati, nas čakajo nebesa.